Hvala, Anja, da si se odzvala v bilu. Z veseljem. Ja. Z veseljem. Ja, najprej me zanima tako, kako si te dni, kaj polni tvoje dneve, kaj te najbolj trenutno okupira? Okupirajo me, poleg službe seveda, ki je v juliju se vedno pač predstavim v jutro, kar nadomeščava jutrojno ekipo z mojim sodelavcem Robertom, tako da me polni med dneve misel na to zvečer, kako bom zaspala dosti hitro, da se bom lahko normalno prebudila in preživela dan, tako kot gre, pač tako da veliko sem v svoji glavi. Veliko se ukvarjam s tem, da... pač da ugotavljam, da poletje res ni moj letni čas, ker me res utruja, pač vroče mi je ful. Ful se ukvarjam s tem, da planiram si lepe dneve s svojimi ljudmi, ker pač za to poletje je primerno. Potem, kaj še počnem, ful veliko berem zadnje čase, kar mi je tako res ok, ful, malo so me zanemarila vse te stvari. In v bistvu, kot so že v predgovoru se malo pogovarjali, se vračam z nekimi situacijami, z nekimi mojim mindsetom v nek čas nazaj in skušam nekako živeti drugače, kot kar takrat sem, oziroma odreagirati drugače, kot kar takrat sem. In je ful dobro. A smo že kar tako v začetku šli into it, ali? Zdaj sem pa kar uredno. To še kar začela. Ja, ne, še prav, itak, da sem dosti toliko stvari povedala, da bo, okej, počas. Wow, jaz sem on fire danes. Ja, pa se prav, ful dobro. Ja, okej, pa greva najprej, okej, zdaj si rekla, da si ti ritem spremenila, ne, da si šla prav iz popovdne na dopovdne. Ja. Na jutro, v bistvu. Zgodnje ure, kaj? Ja, zgodnje ure, ja. No, kdaj ustanete? V petih. Zdaj pa sem v petih. Ja, in a se ti zdi, da to pol vpliva tudi na tvoje počutje, na cel tvoj sistem, ko se ti to v bistvu cel rutina cela spremeni? Vsekakor, ja, absolutno vpliva na to konkretno. Jaz sem torej več let, ne vem, mislim, da je bilo 8 celo, ostajalo vsako jutro 4 pa 15 in absolutno je bilo posledica pač mojega psihičnega stanja, ki je bilo dost porazno. Tudi ta ritem, ki nekako ni predvideval 8 ali pa 7 ur spanja, tako da zdaj sem to recimo je ključna stvar, ki sem jo spremenila v zadnjih 2 letih in me vsak julij, ko se ta rutina zamenja, kar malo pahne nazaj v neko stisko na nek način. Pač jaz rabim spanje, tako kot pač vsak normalen človek in se ful zavedam pomembnosti spanja in ja, me malo moti, ovira. Nekaj je, ne, itak že vse si sama omenila, že spanje je ena stvar, ki jo vsak potrebuje, da se telo sploh regenerira, še posebej, če se v nekih visokointenzivnih delovanjih, kar definitivno služba na radio ali pa služba na sploh kakšna je že sama po sebi taka, da rabaš pol več tega. Tako da to je že ena taka osnova. Pa pa verjetno, ko imaš eno tako izkušnjo, težko, ko sicer zdaj nisva nekaj še o nej govorili, ampak tako se telo malo tudi zapomne. Malo se podzavestno zapomne enih in obdobij in mogoče tudi krajev, ko so se ene težke stvari dogajale in je hiter trigger polno, saj tako. Tako jaz opažam in pri ljudih in pri sebi mogoče, ne. Vsekakor, ja. Ko se mi je kakšna stvar zgodila neprijetna, mogoče na eni lokaciji, sem pol kar tam nekaj napeta in tako opazujem, kaj zdaj to, ne. Ja, in pol vidim, aha. The body remembers, ne. Ja, tako body keeps the score je v na knjiga. Je, od kolika kaže. Ja. Je res to, ne. In verjetno že s tem malo povezam. In pol verjetno tudi rabiš, a imaš kakšne prijeme zdaj, kako pol, recimo, skrbiš takrat zase v takih obdobjih, ko pride do take spremembe. Da, mislim, zdaj je absolutno to, da si tam pomaga, da vem, veš, da si prigovar, pa se zdaj ne, da bo tako spadlo, jaz se zavedam, da ljudje tako živijo, pač leta, tudi jaz sem na vse zadnja, ne, ampak jaz sem pač se odločila, da jaz ne želim tako živeti, ne, zato je pač vsak tak poseg, pač poseg lasten pač v vame, ne, ki ga seveda sama privolim, dober me v to ne sili, ne, in moj modus operandi v teh takih težkih dnevih je samo to, da se pač probam ne znervirati in ne narediti pretiranega overtinkanja okoljene stvari in sečem, ok, danes je ta dan, ko sem pač malo utrujena, recimo danes, ko bi desnevala, sem top, pač mi je tako, vse je ok, a veš, naspana sem, lepo sem, ne vem, jedla, lepo sem, ne, še ta trening sem šel imel, pač tako ful se skušam sem ne delati prevelikega big deala okoli stvari, ki pride slab dan, ne. Ko časih sem lahko naredila tako slabega dneva, slab mesec.
Ja, ko se pravi, zataknemo. Tako, ne, ne moreš ven, vse logično, sploh pa, ko si skurjen. Ja, ja, ja. Ok, pa zdaj sva ne, itak šle, se pravi, zelo že malo govoriti o trenutnem stanju, a ne pa si parkrat omenila, ne, da si imela eno obdobje, ki je bilo težko, pa mogoče tako. Za tisto, tiste, ki ne vejo točno, kaj se ti je dogajalo. Recimo, da bi čist tako, kakor sama čutiš, kako je, kaj je bilo tisto obdobje in kaj recimo, so bili dejavniki, ki so pripeljali do tega, pa kaj se ti je dogajalo. Torej, tisto obdobje je bilo obdobje, brez katerega, pač, to se sliši klišejsko in verjetno tudi sama pač veš, brez katerega bi bilo zdaj čist drugače, oziroma bi ostajalo isto, če se ne bi pač to obdobje zgodilo in to pač pomeni, da bi bilo, bila kvaliteta mojega življenja, odnos do same sebe precej slabši, kot kar danes je. Zelo zanimivo pač, ko si rekla, jaz sem se počutila tako res ful, čudno, ne jaz varianta, ne, ampak pač, ko pride to s časom, se začnejo dogajati stvari, kar si pač čisto raštelan in narobe se počutiš. Se itak to nabira in počasi rata pač, ne vem, neka anksioznost, neka panika vsakodnevna, neke, ne vem, nespečnost, kar pač postane del vsak dana. In ful težko je to besediti, kot sem že rekla, in sem poslušala pač podcast takrat, ko si ga imela z Nino. In sem bila tako, ta beba, pač ona pač teka. Mislim, tako, pač ka meni so se ful podobne stvari na nek način, a veš, sem čutila, občutila, nisem znala niti sama obesediti, kaj je, hodila na psihoterapije, ampak tako prav zdelo se, mislim, opirala sem se na neke zunanje dejavnike, pač, ki so seveda pač vedno nek indikator za to, kakšno je tvoje notranje življenje, kakaj se v tebi odvija in kako, kako živiš, kako reagiraš in vse te zadeve. Torej, začelo se je z nekimi overthinkanji, pač, ki ga je to, recimo, moj perfekcionizem iztrošil do konca pač ta možgan z pretiranim pač razmišljanjem o vseh teh stvarih. Na koncu je eskaliralo pač vsakodnevne panične napade in po mesecih, malo da ne pač verjetno leto, tudi pač v kolaps telesa. In sem se pač fizično, mislim, psihično itak v redu, ampak obstaja, hvala Bogu, toliko enih preparatov, s katerimi se lahko olajšaš neko hipno slabo situacijo. In potem sem pač kolapsirala, mislim, telesa nisem več čutila. No. In potem so me odpeljali pač domov, moji sodelavci, mislim, domov k staršem na Koroško. In tam sem ostala pol leta, dokler se nisem pač malo sestavila. Ful me je grt izraz, pač tako prišla k sebi, ampak dokler nisem tako spoh, lahko prišla ven iz glave, pač tako. Ja, vse to, ne, kar rečemo, jaz se stavil, vse je mogoče pač, mislim, ja, začel, mislim, se vse načeloma ne pozdravaš, tudi to in tak ne pri nilih najboljši izraz. Mislim, se je spraviti sebi se, je, ne, pač, je, ampak tako ne maram ga uporabljati sebi tako, da ful degradira, ne, kada pač je bil prej raštelen, pa se si bil resnici, sam tako. Ja, mislim, občutljiv, ne rabimo biti tako občutljivi v resnici na besede, no, kot so zdaj v redu, več kar kolje že bilo to. A pa se ti zdi, da koliko časa je pa trajala, recimo, da si prepoznala, da nekaj ni najbolj v redu s tabo, pa s tvojim načinom delovanja. Jaz sem prvič to se mi je začelo dogajati, mislim, moj prvi panični napad se je zgodil 1. septembra, mislim, da sem bila stara 27 let. In učila sem se za neko poezijo, ker sem študirala slovenščino pa ruščino in sem se učila za izpit na slovenščini in slovenske poezije. In jaz sem začela neko stisko in edin moj prvi impuls je bil, da sem šla si po vrečko od sadja, to, a veš, ko so te vrečke kartonaste in v filmih ful noter dihajo, ne. In sem bila tako, okay, to je ta moment zdaj, prav začutila sem in bi je ful pobagal. To je bil moj prvi panični napad, ampak nisem štekala, zakaj bi so do tega prišlo. In potem sem začela hoditi na neke psihoterapije, ker so pač bili ti napadi intenzivnejši, srednoči. Tako in potem sploh ne vem točno, kaj me je takrat spravilo do pač vsega tega. Verjetno končevala sem s faksom, kar pomeni, da sem verjetno imela neke nove pač izzive v življenju. Ful sem preveč razmišljala o teh izzivih, ker sploh niso bili realni. Ne vem, ful sem se začela ukvarjati s smrtjo, s temo smrti. Mene je to tako psihiralo, ker vse te ruske, slovenske književnosti, to je pač lahko zelo morbidna situacija in ti lahko pride ful do živega, ne? In razmišljaš o stvarih, o katerih ljudje še na smrtni posli, verjetno ne. In mi je bilo samo preveč, še vseeno pač v moje glavi, ne.
In pa sem to pač tako z terapijo, s knjigami, s pogovori, z nekako sprejemanjem situacije razčistila, zadeva se je pač končala. In se drugič ponovila znova v nekih sicer bolj osebnih situacijah, ki jim pač ne, da jim nisem bila kos, ampak ki si jih v resnici nisem želela biti del njih, ampak nisem znala ven iz njih. Ne. Torej pač je očitno, sem pa ugotovila, glede na to, da se je ta zadeva ponovila drugič, da je vedno pride v nekih kao ključnih momentih in da to je moj način reagiranja na nekaj, kar je mogoče neznano, česar pač ne želim, torej pač ni beg na nek način, ne, ampak je utrpelost, ampak hud, pač da si tako ful v sebi. Ja. Tako. V bistvu ful hud strah mogoče tak že pred nečim, ja. Pred ali neznanim ali pred, ja, pred nekim, kjer si ne želiš. A ne? Ali je to situacija, kot je smrt, kaj tako so vsi, pač ja. Ne vemo, kaj bo. A ne? In ja, če preveč začneš jeti, ko pa to, a ne? Pa so pa itak ponavače vedno drugi dejavniki zraven, a ne, ko so sprozivce, ja. Ne? Tako, ko si rekla, sem imela izpit, a ne? In to je ponavad pri vseh teh anksioznih, pa ja. Paničnih in depresivnih stanjih. A ne? Vedno je neki zunanji dogodek ne? In ja. Pa se vedno ful upremu, pač, okay, to mi je rekla in zdaj bom pač, in zdaj je to je vzrok, ampak ja. V bistvu mislim, ja, lahko je pač sam sprožilec, ampak ja. V resnici, no in jaz sem to zdaj pri tej ta druge moji situacije, ki je bila seveda veliko bolj resna, pač ja. Tako tudi za telo, ful časa sem hodila k sep, no, tako, da sem pač ugotovila, da mogoče bi bilo pa dober, da se ne več ukvarjam s situacijo, ki me do tja spravila. Oziroma, pač ful hiter si lahko razložiš, zakaj je pač tako, pa tako, pa tako, pa tako, ampak da začnem pač malo kopati po sebi. In se mi zdi, da to je bil zame ta pravi način, kako se s tem spoprijeti. Ja, da ne. Ja. Tako, ja, ko si omenila, da zelo veliko si razmišljala, pa premlevala, pa vrtinkala, ne. To verjetno. A si imela tako že od nekdaj tak način delovanja, ko ja. Si tudi mlajša, ne? Ja, ja. Vedno sem imel tako, pa še zdaj. Glizadno sem se v nek spor zapletla z nekom in jaz sem naslednji dan tako prav overthinkala, sem tako, res naredila sem si 17 scenarijev, kako, ja. Kaj lahko zdaj se vse to zgodi, ne? Ampak to je res pač tako, pač bolano je, mislim, pač bolesno, pač jaz se moram drugače, jaz rečem, ok, Anja, ja. Whatever, a ne? Pač, ampak prav ne morem izbežati z tega in že kot otrok pač tremela vedno, da je pač bilo vse. Tam. Vedno sem bila za to nagrajena, spodbujena in pač, mislim, da se sliši ful pretenciozno, ampak jaz ene stvari v življenju, ko sem se je lotila, ni bilo, da je ne bi pač naredila do perfekcije skoraj da. No. Ja, in potem se naučiš, da je to tvoj v bistvu čist način delovanja, sploh ne poznaš drugega. Ja, in to pol rata pač način delovanja pač v službi, v fitnessu, mislim v fitnessu, pač na telovadbi, na jogi, partnerskem odnosu, prijateljskih odnosih in je pač tako, ne bi pustila nobenih. V bistvu sploh ne neuspeho, ampak nič, ker ni ono najboljše, ne vse ostalo je slabo. Ja. Ja, iz ampak tvojega vidika. Moji ljudje pač radi, ne? Mislim, jim ne rabim vse čas, načeloma ne bi smela vse čas dokazovati, da lahko vse. Ja. Iz kaj pa misliš, da je prišlo to, a da si bila že tako kot malo osebnostno tako, ali? Mislim, če ti v redu to. Jaz mislim, da verjetno smo malo nagnjeni k temu. Ampak mislim, da pa je tudi velike absolutno vzgoja. Ja, da. In tudi s tem sem mogla, pa nič, mislim, narobe, itak naši starši vedno vejo, mislim, načeloma, če so dobri starši, delujejo v tistem trenutku, ko vzgaja otroka, oziroma tistem času, pač najboljši, kar znajo, sem mogoče, pač to ni za vsakega okej. In jaz sem s tem tudi pač razčistila in sem tako zdaj, okej, zdaj imamo, kar imamo, zdaj smo tukaj, pač kar je bilo, je zdaj brez veze, jaz nikoli sem staršem nekaj ful zamerila ali pa bila ful jezna, zato ko so pa tako to naredila, ne, sem vedno skušala biti tako, okej, pač to je moj pač eden izmed navodil, je tako operiramo s tem, kar imamo in zdaj imamo pač to situacijo in zdaj je treba zdilati z njo. Ja, res je. Pa jaz je dobro, da vidiš, kjere stvari so vodile do nečesa, da se naučiš iz njih, ampak na konc koncu jaz si pa ti tukaj, ne, s tem, kar si zdaj. Ja. In se moraš navaditi in naučiti poznati sebe v kjerikoli situaciji pa z njo delovati. Se mi pa zdi, da je tudi družba malo tako nagnjena k temu, a ne,
joj, skozi mi angliški izrazi, hodijo pogledati performansu, se pravi, da ti moraš vse dober narediti, biti vsem najboljši, se dokazati, ali ker nikoli ne malo ti tekmovalnost tudi že tako nasploh spodbuja. Tudi našem, zadnje. Ampak, veš, po drugi strani je pa tako, ok, jaz pač lahko naredim stvar perfektno v mojih očeh, ampak tako, recimo, da ne vem, 200 tisoč ljudi bo pač vse imelo kaj za prepomniti. Ampak jaz na to ful, s tem sem ful hitro že se upravljala, mene to nič ne moti, ker pač vem, da večina ljudi tako izraža gnev na ta način in to ni moj problem. Hkrati pa to, da bi bila pa vsem všeč, pa absolutno ni nekaj, kar bi me vodilo v življenju, no, ker sem pač tudi meni ful več ljudi ni všeč, kot kar sem tako meni ful ljudi ni všeč. Dobar, jaz sem obratan problem, meni so ponovat vsi cool, sam pol, je tudi to kdaj, ker lahko padaš zelo hitro v eno naivnost, pa ne vidiš tudi kakšnih stvari, pa ne postaviš meja, če je kar vse v redu z vsemi. Ja, jaz sem bila tako včasih, mislim prej, pač skozi vsemi, vse bilo ok. To sem še prej hotela dodati, pač vse to je še ena posledica, mislim, po moje posledica tega, da jaz ful razmišljam, pač skozi sem v glavi, vse mi je jasno. Ampak jaz tako, ne da ne čutim, ampak ne znam pa prepoznati čustva, pač nisem stikl s sabo, pač sem svojim ostalim bitjem. In meni je bilo tako vedno, vsakeč, ko me je zagrabila panika, je bilo tako, pač, kada mi je ta del telesa pač tako otrpnul in meni se sam tle so se mi stvari dogajale. In zdaj recimo se ful učim, mislim, na nek način imam ful dobro intuicijo in ravno tako pač se pogovarjava o pač o ljudeh, zelo redko me je kdo, tu smo pač, če si zaljubljen, pač takrat te peljejo skrat, pač večkrat, ne, ampak tako, pač, mislim, zdaj jo prav začutim in ji dam vrednost, intuicija, ne, takrat sem bila pa tako, nekaj je, ampak pač ne vem kaj, in ful overthink, ali ne, zdaj pač tako, mogoče pa, ne vem, ful ste bolj, tudi na terapiji, pač mi reče, kot pride v neke situacije, pač moja terapeutka Anka, ki je v te priložnosti ful lepo pozdravila, ne vam se. Ja, ne se ji, tako je. Ja, ne, pač se reče, pač mi ful, mi teži, pač mi se prav teži, pač veš, da moram ta občutek nositi sabo in ga prepoznavati in je ful dober, ker se pač pol res spomnim, pač ful zenih stvari nazaj, ker pač, tako ko sem že na začetku rekli, ono, pač the body keeps the score, kako je že. Ja, se res, ja. Ja, kako pa recimo zdaj, a imaš kakšne pristope, prijeme, da nisi več, recimo, kakor si rekel, toliko v glavi, pa da znaš bolj tudi biti samo z občutki, pa jih, recimo, opazovati, kakor, ne vem, ali pa da se ne zapletaš v ene situacije, ko se zgodijo, pa... Ful se mi, recimo, ravno zdaj imam neko obdobje, da verjamem, da je zato, da telo mečkem, ne da glih pozabijem, ampak da si mečkem opomore, da si možgan mečkem opomore, da sta neki dve leti, to mislim, da tudi stroka pač nekaj govori pač v nekih pač mentalnih boleznih, pač neka taka obdobje in zdaj je glih dve leti pač tega. In kada se bi pač malo začela operati, sem zadnji mesec, tako da ne morem najti, ne da ne morem najti stika sama sabo, ampak da malo me že pere, nobene panike, nobene anksioznosti, ampak ful težko spustim stvari, ki sem jih prej lahko tako pač v zadnjih dveh letih, ker pač moja stvar je tako, a bo pač pomembno, pač malo pretehtam, spet grem nazaj v glavo, no, ampak pretehtam, a bo zadeva pomembna čez, ok, en mesec in verjetno ne bo, ne, in pa grem na teden, na tri dni, na en dan in običajno mislim stvar, ki jo ali mislim, absolutno pa sploh nisem več stroga do sebe. Ja. Ko si pa lahko to spustila, ker to je kar težko, ne, če imaš ti neke ful visoke standarde zase. Ja. Vseh imaš zase, ne, se si umenila, ne, niso te, recimo, komentarji, to, ampak un, kar ti od sebe pričakuješ, ne, da malo zmanjšaš to. Pač je ta, mislim, moj način je ta, da sem si pač ful priznala vrednost. Brez vsega tega, pač tako, kdo sem, ful se imam, mislim, kakorkoli je to klasično, ampak pač ful se imam rada in ful mi je ok. In vsi, mislim, če do drugih nisem stroga, še so drugi karkoli zafrkli, pač mislim, sem lahko popizla v resnici, ampak pa sem da tako whatever, ne, ampak še sem pa jaz kaj narobe rekla, jaz sem se lahko sekirala, mislim, jaz se še zdaj spomnim pač trenutko iz mnoga otroštva, ko sem kaj narobe rekla in sem bila okregana za to, ne. Tako da zdaj so spet, pač se pravi, bila neke situacije z različnimi ljudmi, tudi z avtoritetami, ki so me spravile v ful slabo voljo in ful preopraševanja znova, ampak sem pol iz tega šla tako, pač znam si razložiti, zakaj je tako in ne dovolim si, da bi me strlo, no. Ampak si pa tudi, ko pač rečem, ok, me je ful pač neka stvar prizadela zdaj recimo v zadnjih dveh tednih in pač lahko en teden žalujem za tem in pač in ne delam pa big deala na tak način, a veš, da bi me
Да се тут пустиш, а не само та, бити с тими обчутки. Да, кър ме се зидък дека гримо на спрот зними, колко се тут мога че малчу да слишам, бак така кратка се их мал пробаш упират, па хоча стран от них. Па тако, а за цеш превеч премливат, за кай се ми здей то догая, за кай се ми здей жалостна, па ситна, па после се сам повечуе. Така па се то сприязнане, па сприимане, то и се то и тешко, то никар, тако ще замочи. И нисто кама ще снобе по анксиозности, ти би все такрат наредил, да ти га страху ни веч. А бак мен се дитко дългорочно, ка спремеш рез тук, ди лайфа е фул лажия, не? Па тут е телесна обчутка, ка зравам прида, ка се ми зида по анксиозности, па те сноби е лихто най-хуишка и ток телесно доживляне, ток интензивно. Не вин колко си ти то тут доживляла, не? Да, и съм вършна смисла, тако две лети там умърла. Пач, и то всак дан вечкат, не? По ночи не съм га дихат, пач гроза, пач попълно удуно, утърпло, па съм делала все в основи за то да пач би се тега лосала. Съм в уне течоечна вая, пач бомбон съм лизала по 45 минут, а веш като ти га дай опет за теста, не? И пач мен ни, нищо ми се разумем. Ама по моята кътка си желез глобоко, неки кризи е фул тежко, кар кол от тега кар здрави люди делают за своє пач ментално почутие больше, а не може на спрехот им бо пач болеш наследен дан, нека си сам ще бъл зматрана. In to točno to je sprejema. Jaz sem prejšnji teden so tedni okala. Tako sem šla v službo in sem tula, ka je doma so levrat, ko je pa boga srob. Mislim, kaj narobe, a ne? In potem so vedno rečemo ženske, ja, so hormoni. In sem tako pač prav niso. Prav nekje, ne štekam. In sem so teden pač smizla, ka ta velika. Pa, ja, tudi smilila sem se sama sebe, v redu je, ne? Ampak tam pač ni mi bilo pa, nisem se pa ful upirala temu. Ali pa kamuflirala s čimrkoli. Pred drugimi pa tudi, ne, no, kar je tudi. Se to je tudi, nekaj zelo velikrat. Тут се мал пол удрасло добо научимо нека обчутка затират, кер нисо дружбено спремливи, а не. Па, ал па тако, не вем, то, та йокја е стох така ствар. Yeah. Кер, а ти очеш? Лих то сам хотла мал се навезат, а не. Да, фул долг нисам. Јас тако по моја скоро 10 лет нисам йокала, разен че не било рез худа ствар. Се прави една изгуба. То било по моја. Че не прво тако, сам изгуба, ал па ноч. Не такрат, ка ме кдо с беседами призадел, не такрат, ка съм чутла осамленост, поманкани, ал кър тацга. Не, пач, а не кър, пач, јас, а не, тав члок. Много подобно, и тук на погребик нисам йокала умес. Така история. Не пустиш си, а не? Не. Хочеш мете на презенца нека у себе, ка си оти устварваш по моје, да си, ка желиш бит. Ja, и се тут себе препричаш, не? И то, да пач човек не јоче, кадар изгуби ближнега, е погоч не глих уредено. А па ја, јас тут за односи било пар мен тоа, не? Кер јас сам си тако дала, а не? Че ни рез смрт, пол остало ни нач худо, и кај би јокал човек, а не? Ја, и могуќе дај кашен однос ме призадел, кашен тако разходи то, јас такрат сам што сам добра, а не? Часи се зди да прво нимамо правице, пач бит жалостен, па слабе воле, кар врш час тут, рецимо, кашен јас пач делила, пач својо, не вем, згодбо, in se mi zdi, da zdaj dve leti pa že pač konkretno upozarjam na pač mentalno zdravje in da se pogovarjamo in da smo pač v stiku in pač tako na noben usiljiv način, pač ne želim pač vzameti, kaj to rabi. Ampak tako, da so ljudje, ko sem to delila, pač bili tako prav zlobni. Mislim, v smislu, ne vem, ja, ne gre delati za trak ali pa ne, ne vem, nima doma petih otrok ali pa, a veš, in se kar primerjajo pač situacije, ne. Pa me ni spol predel, pač sem tako, okej, to je vaša realnost. Ampak tako pač se mi zdi, da tudi zaradi takih odzivov, ljudje težko priznajo, da so v stiski, tudi ko se primerjajo, pa recimo mamice, pa ne mamice, pa a veš, pač fulje, takoj ti, če si ženska in nimaš otrok, pa rečeš, fak sem zjebana, ti takoj vržejo, ja nimaš otrok, počak daš me otrok. In je ono tako, okej, a zdaj pač ne smem reči, kako sem. Ja, se to je. Ja. Ne, in to je po moje, ja, vsak lahko obsoja drugega oziroma gleda iz neke svoje perspektive, pa se ne zna se pa zares poistovetati, ne. Ker to je tako, ne, če se ti znaš priznati, kako si ti v tem trenutku, potem je ful, pol ne boš se sploh z drugimi ukvarjal. Tako, jaz sem to rekla, ker boš tako, okej, ne vem, ja, ali pa mogoče lahko nekdo, ki se z drugimi ukvarja, malo se ostal pa reče, okej, zakaj me to zdaj tok mod, zakaj moram jaz zdaj obsojati, komentirati, aj mogoče par men kaj tazga, običajno te ljudi nič tazga naredijo. Ful je težko imeti, mislim, ponavad nimajo res samo refleksije, sej žalosten. Mislim, sej je, ja. Ker je težko in še drugim povzroča. Mislim, ker vsem je to ena taka verižna reakcija, a ne, če ti nekomu daš nek
непримерен коментар и так да... Тут се се укрепиш па се, само се, се не. Ja, ja. Нека... Мислам, јас сам датко, па че сам ведла ке со ствари и мени, ja. Мислам, тока ци па абсолютно не сте мога да воли да ми бо... Ja. Не вем, една маричка с дуплека, каркол срала, но... Мислам, пач, мислам да бо пач двомла о каркол, па че не че слабо не сам хотла. Озрема, нобен, всакака пач, пач рече, типу нисам окей. Okay. Je, mislim, jaz ful dvomim, da kdorkoli bi pač to izpostavil zaradi tega, ker bi hotel biti v centru pozornosti. Ja, in se mi zdi pač, da od ljudi, ki smo kao izpostavljeni, da pač je ok, če rečemo, se noben ne razpreda na široko in pač dolgo o tem, ampak sva se že prej pogovarjali, pač ti si se počutila ful samo pač takrat, ko si, Ana, sem te govorila, tudi ljudje, ki se, ki meni recimo na Instagramu predvsem sledijo, pač po kaj njih zgodb slišim in se pač pogovarjam z ljudmi, ki so pač v ful stiski in s to, ker pač čutijo, da lahko mogoče ne vem, jih pač mogoče bolj slišim, kakor pa njihovi prijatelji, ki nimajo te izkušnje, oziroma še hojiš, imajo pač točno to mnenje, da si ljudje ne zaslužijo biti slabo. Oziroma, da ni prav, da so slabo, zato ker smo živi in, ja, in načeloma zdravi in imamo vse, in imamo elektriko, in imamo vodo. Ja, se res, ko pač daš v širšo sliko, je vse, ampak ne mora biti pa to razlog za to, da si pač ti kar enkrat iz neuredu v redu. Ja. Ne, in točno to, ne, ker velikrat tudi pri nekih mentalnih boleznih težavah, no, kakorkoli stiskah, je tako, ne, da doskrat na zunaj lahko zgleda, da imaš ti po unih regalcih nekih družbenih pravilih čisto v redu vse, ne. Same nekaj drugega človekovo doživljanje. Tako, in je čist normalno, ker smo ljudje, da imamo različna občutja, različna, drugače delujemo, različne stiske se nam pojavljajo in ni pač... To, kar na zuni. Pa ti noben ne ve nikoli, kaj je nikol zares. Ne veš. Mislim, spoh pač, ja. Veš, tako, v kakršnem koli tudi v svojih prijatelj na vse zadnje, ampak ljudje mene, ne vem, pač poznajo, slišajo, ne vem, 4-5 ur na dan, ampak jaz sem še ostalih 19 ur lajfa in sem še ostalih 34 let za sabo, pač, ko so se mi dogajale, tudi pač bedne, slabe stvari, ne. Noben ne pomisli na to in čisto, okej, ni to stvar kot kogarkoli, ne, ampak tako. Preveč smo šli čez tem neke meje. Razpredanje o tem, do drugi ljudje so. Ja, pa kaj lahko, pa komentiranje. Ja. Pa. Se zato se mi zdi, da pol, da je tudi, recimo, zdaj se več govori o vseeno izgorelosti in pol pride ful dober, a ne po eni strani ljudi saj začnejo prepoznavati pa razumeti, ampak po drugi strani imaš pa še zmeraj ene komentarje, ja. Da je... Zdaj pa zdaj že kar vsak izgori. Tako, ja. A ne? Ampak meni se zdi, da se moramo malo tudi vprašati, a ne, tako na sistemski pa družbeni ravni, zakaj vidno bolj do tega prihaja in vidno bolj tudi med mladimi. Ker včasih se je to, ne vem, je bilo to tako malo, a ja se to izgorivajo, samo nika delajo 24 ur na dan, neki deloholiki, a ne? Ampak ni to, a ne? Ne, ni. Ja. Jaz sem, prav en podcast sem poslušala na temo te izgorelosti, jaz nikoli se nisem pač... Jaz sem pobrala o tem, ampak jaz se nikoli nisem počutila, pač, da bi zdaj hotla se tako deklarirati, a ne, oziroma karkoli, pač, dokler vredno ni to priznano kot neka bolezen. Jaz sem še vedno v svojem unem zdravniškem kartonu napisano, ne vem, depresivne, / anksiozne, ne vem, motnje. Čekaj, torej, kaj je že bilo? Kaj sem že rekla? Ne, govorile sva, da... zgrela sva. Ja, podcast, da sem poslušala, da je večinoma, da izgorevajo pač ful ženske. In da je hrati pač, da mi moramo ločiti pač med izgorevanjem, kakor pač neko posledico čustvenih / pač, ker jaz mislim, da je to ponoma neka osebnostna zadeva. Mislim, seveda tudi pač, da te preteraju v službi, kar mislim, oziroma se preteraš v službi, se to narediš na vse zadnje si lahko čist sam. In pa to utrujenost, ko je pač človek fizično izčrpan. Pač. Mislim, da in to je pač izčrpanost, izgorelost pač ni ena in ista stvar, ne? Ker pač izgorelost ima dejansko neke izvore, poganke, pač že pač res v otroštvu in načinu operiranja svetom, po moji izkušnji, medtem, ko pač izčrpanost je pa tako, kot je pač res garaška. Ja, to je razlika, ja. Pa tudi, mislim, tudi pride lahko ne, do, recimo, izgorelosti. Je velikrat ta čustvena komponenta malo zanemarjena. Nekati lahko, naprimer, če si tak, da zelo rad upravljaš svoje delo, pa da ti to ne predstavlja neke čustvene izčrpanosti, pa imaš neke filtre, da se napolnaš, ni nujno, da bo prišlo do nekih izpadov kakršnega kol tvojega ravnovesja. Ampak pa ti...
tako kot si rekla, ne, imaš malo perfekcionizma vse, pa nič ni dost dober, pa vedno bi več. Pa tako premljivaš vsako situacijo, ki se ti zgodi, takrat je pa pol, v bistvu tvoje telo skusa, ne, pod stresom, napetostjo, napetostjo in se to sam nabira, nabira in enkrat ne more več. Ne. Ne. In ne, se začne pojavljati ponavadi kakšne telesne znake, ki jih velikrat ljudi, ki imamo ne, tesnobe pa anksioznosti, začnemo pripisovati nekim zdravstvenim stanjem. Jaz sem, bila tako pod pol leta, sem sam hodila na preiskave, ja. Hvala Bogu, imam pač ful dobrega zdravnika, ki mi je pač tako, pač je, on je itak štekal, rekel, tako prvič, ko sem šla k njemu, da me je videl, ampak rekel, naj. Ker pač ne bo merno in sem šla pač res uno. Mislim, da skozi glavo bolj za očesom, tako mesece. In meni nobena tableta ni zagrabila. Jaz sem šla pregledati vse to ščitnico, 150-krat dajala kri, bila tešče, ne vem, zrce, kaj. Mislim, to je bilo tako, pač zdaj, ko pomislim, da je res ulo sem, pač nisem se mogla sprijazniti s tem, da pač mogoče nisem tako okej, okay, a vsi so mi govorili, tako vsi zdravniki, pač zahodne medicine so mi rekli, gospa, to bo pa nekaj druzga, veste, a ne, tlele bo treba malo zadihati, a ne, in pa bo okej, okay. Ampak jaz sem bila konstantno vsak teden na preiskavi, a ne, pač, kar je okej, okay. Ampak vsaka je bila, je pač tako zdravnik rekel, jaz sem vedel, da bo okej, okay, a ne. Pač in dokaj nisem sama pač si nekako ne priznala, ampak bila prisiljena dobesedno to. Zdaj, še vedno mislim težave s pljuči ali pa srcem. Ja. Ne, sem je pa res, da ljudje si mogoče malo kdaj narobe predstavljajo, kar rečemo, ne, da je v glavi vse zato, ker je res zelo intenzivno. Ni, da ti nimaš teh simptomov, ti dejansko so tukaj. Ti imaš, jaz sem imela to, povišan pritisk, povišan srčan vnutri, stiskanje v pljučih, to ni da si ti imaš občutek, da je to, je tam, a ne? Ja. In zaradi tega mogoče ni slabo, jaz mi rečem, da se mogoče ni slabo, da vsem greš pogledati, ne? Ne, sej, zdaj vem, da sem v redu, a veš tudi ja, tako, ne? Pač je saj dobra neki, informacija. Ja, saj ja. Informacijo ti da, ne? Da si pač, okej, okay, mogoče, ker itak je povezan glava pa telo, ne? Telo odreagira na tist, ko si se preveč enkrat... Veš, ko mi pozabo, da rečemo, da je glava, glava je v bistvu čist del telesa. Ja, a veš, to sem tudi recimo v vsem tem času ugotovila, ker jaz sem se tega potem, pač, ko en mesec sem ležala doma, tako nisem ne avta vozila, ne šla v trgu, nič nisem pač fizič, nisem nič, nisem res groza. In potem sem rekla, ok, zdaj se bomo pa tega lotili, tako kot pač se perfekcionisti lotijo, ali pač se treba razumeti te stvari. Jaz sem si šla pač knjižico po knjige o možganih. Ne? In jaz sem pač prav prala možgane, in pa tako ugotovim, pač vse mi je rata jasno, mi se tako ful dobre knjige, res top. In ugotovim pač sam, ampak mi je res ta del, pač, ampak ne ta del, v bistvu sam ta del, jemljamo čist ne, mislim, kot da je to telo, to je pa pač možgan in to ni isto. Ampak je, ne, se če je vse povezano, mislim tako, pa tudi jaz sem tako razmišljala vse zadnje, ne? Da je to neka druga entiteta in ni, mislim, ni dobro o tem govoriti preveč, se izogibamo, a tako so zdravila za to, zdravniki so za to in ja, del telesa je, da se ga preučuje in je pač fascinantno. Ja. Noro je vse tle not. Ja, pa noro je, kako res to vse povezan, kako ti tudi sproža, ne, na teles, na recimo zadevati je v bistvu lahko sprožilc neke misli, nekaj razmišljanja. Ali to, ne, da imaš en simptom, pa se ustrašaš, pa začneš premljevati, ali pa obratno. Ne. Je, recimo, ko imaš res sproščeno stanje, se verjetno, kdaj doživiš to, čutiš, ko so misli bolj mirne, pa bolj v redu, ali pa, ko se ti zgodi nekaj lepega, ne vem, pa že tako, ne vem, te fante objame karkoli, si takoj, pridejo bolj prijetne misli, kot obratno. Absolutno, ampak ravno to je zelo pomembno, se mi zdi, da tudi pri samem paničnem napadu, pa tesnobnem napadu, da si pač ti takrat si v tistem trenutku in nisi nekjer druge, ker ne moreš biti druge. Te pa isto presili, da si v stiku s tem, kjer si. In isto je pač ja ob teh nekih, mislim, nekih intenzivnih dogodkih, pa še to ne vedno nismo pred stvari, že razmišljamo, kaj bo pol. Ja. Mislim, pač panični napad je pa in si sam tam in imaš ful srečo, če to traja minutko, ker lahko pač traja, mislim, ful časa. Ja. Pač tudi to, da, mislim, jaz sem imela enkrat tak panični napad, ki se ga še zdaj nočem niti razložiti, ampak tako, da sem prav vzela pač ta Helex, ki jih imam še vedno s sabo, pač tako, a veš, tako donalici imam skozi enega, nisem tega vzela že 100 let, ali, pa tako, ja, sam imam ga pa še vedno, to moje mu je že poteklo, ali, in sem vzela Helex, in jaz sem v taki stiski, pa tam uno čista malo vrenta, da, jaz še nisem bila v redu. Jaz še vedno nisem bila v redu, tako po urah. In mene še kar... Noro. In sem bila takrat sva tako, okej, okay, to je ful narobe. No, gledam se stane. Ne, same to je, v bistvu je ful pomemben, da mogoče ljudi, ali ki ne poznajo tega, ali pa ki se tudi soočajo s tem, ne, da vejo, da je paničen napad, res na tako intenzivna telesna reakcija, da takrat
dejansko razum nekaj, kako mogoče ne pomaga, pa nekaj, v bistvu, da, mora, da si res v trenutku hočeš samo rešiti svoj life dobesedno. Mm. Ker, a ne, itak vsak tudi malo drugače doživlja, ampak večinoma so, so znaki taki, da imaš povišen srčan utrip, yeah, ali pa ne moreš dihati, enim se zapira, ima občutek zapiranja grla, mm, itak trsavice in take stvari. Zelo pomembno, da takrat simptomatiko najprej zdravaš, da se sploh lahko pol začneš ukvarjati, kako je do tega prišlo, zakaj je do tega prišlo, kaj lahko narediš, ne? Take stvari. Je pa res grozen. Jaz sem recimo, kot zdaj se, nisem mislila, da bom še vseb govorila sama malih tako govora. Kaj se mi je dogajalo nazadnje, kaj sem imela eno daljšo epizodo napadov, sem vsako noc se zbujala pač po noc, sred noči, ker sploh ne veš, kaj ti sproš. In to je bilo ene dva meseca, ali pa mesec pa pol, vsako noč. Jaz sem bila isto, ja, prav po noči. Jaz sem pravila v film, skočno, ko staneš in hropeš, in se ti odvija panični napad. In jaz sem itak imela budilko že 4.15, pred 11. Itak težko, da karkoli postoriš. In sem spala po 2 uri na noč mesece. In v strahu šla spati, in v strahu, pač, ker nisem imela, kaj bo po noč, in v strahu se zbudila, ker tudi nisem imela, kaj bo čez dan. Ne? In itak je bila vedno neka scena. In potem še se je cikl, ne? Še premalo spanja, je telo izčrpan, ker je tako ponavadi, da kad je telo tudi izčrpan, se ti bolj tudi dovzeten za to, da se ti spet te stvari ponovijo. In je res, ne vem, jaz recimo, ko sem se soočala s tem, sem ful ugotovila, da sem mogla res celostno življenjski stil spremeniti, od vsega mojega načina razmišljanja, ne? Kako gledam na life, kako gledam na se, kako sem isto stroga do sebe, ko sploh nisem opazila, da sem. Meni je bilo to tako, kako si zaupam, kako zaupam življenju, kako smrt dojemam, vse sem mogla, ne, spremeniti. Ne? Po to pa drugo tudi telo krepita, ne? Drugač, mogoče, se sem se že prej gibala, ampak na, tudi tukaj ne pretiravati, ne? Ti si prej tudi omenila, tudi ko grem v fitness do konca, kdaj ne, ne? Ja, no, jaz sem točno to naredila, jaz sem bila une 2 ure spanja, oddelala zjutraj program, šla na orang intenzivno vadbo, naredila telo še drug stres, pa sem šla domov, ker bila itak vse raštela in sem bila tako, ok, še tretji stres in po, in v glavnem vse je bilo res. Se strinjam to s telesom, pač, da, in zdaj pač recimo hodim tako, pač, spet mislim, za telo tako ful sem močna, tako kot sem prišla pač pol po drugem, sem šla pač enim drugim trenerjem in sem nekaj, jaz hočem sam tako počutiti se močno. In noč pač več se razpocava, če se ne počutim, pač ne grem. Tako, ta strogost do sebe, mislim, da tako, ok, pač, meni dejansko na momente, sploh ni, mislim, ne na momente, večino časa, meni je bilo jasno, tako me malo ljudje radi. A veš, toliko sem, da če pa nisem to, pa to, pa to, pa to, pa to, what's the fucking deal? Jaz se ful prečujem za te grde besede, pač, ampak tako, pač to, tako pač del delujem, jaz. Pač, sem tako, pač pa nisem mogla razumeti, pač zakaj bi bila jaz, pač, tako, no, mislim, zdaj štekam, ampak zdaj ne dajem več, ne potrditev od drugih, absolutno, so dobrodošle vedno, ampak jim ne pripisujem, pač, kakršne, ne, narobe se bo slišal, ne pričakujem jih od njih. Ja, to je. Tako, ja. Itak rabimo kdaj. Ja. Če posebej od bližnjih, to nam ful da. Dejansko ponovat lik to, ker premalo tega lahko pride do nekih težav s tem, da sam sebe ne čutiš dost sevrednega. Ja. Ne? Itak, da so fine. Sam ja, da jih ne pogojuješ, oziroma ja, pričakuješ, iščeš. Da ti bo pač to dalo, ne vem, zato ti bo povedalo, da so ti dobro naredil, ali ne, pa sem da sam veš. Ampak jaz res nisem vedela, jaz sem mogla za vsako stvar, koliko sem se vozila, sem se rečila, da sem zadnja koga za nasvet vprašala. Pač tako za res, da pač res ne bi vedela, kaj narediti, ne. Pač ja, sem se komu kaj zlajam, pa kaj rečem, ampak tako, da bi pa koga za nasvet vprašala, je pa tako ful sem, tako stojim za tem, kamor pač grem zdaj, no. Kot vse bom sama ali na ta način. Mislim, pač tako si ful bolj zaupam, ker v tem kriznem obdobju, v tem kriznem obdobju nisem, jaz sem vsak dan klicala pač svojo sestro, svojo prijateljico Sabino, ful enih ljudi, da sem jih pač, a sem jaz to prav naredila, ker sem tako čisto nezaupanje. Totalno nezaupanje. Zdaj pa je tako, ok, pač če bom pa zafrkala, tudi zafrknem se, da ne bo pač karkoli, ampak sem tako ful ne delam big deala iz tega ali pa, ne vem, se prav bičam od znotraj. Pa tudi ful se nagovarjam v prvi osebi, pač tako, to sem pa dobro naredila, ne, ni tako, a veš, Anja, to sem pa dobro naredila. Čas sem se mogla v špegu pač gledati, da sem si pač kaj lepega rekla, da sem pa prav tako se reči, to pa res dobro. Ja, da se daješ v bistvu tudi sam sebi, da opazi sploh, kaj delaš, pa koliko si. Ful je dobro, pa nema se ne podcastu ali knjige prebrala, pač tako, kakrat mi sebi, sami sebi rečem, v pismo, to sem pa dobro skuhal. A veš, povabiš ljudi na večerjo in okej, pač čakuješ od vseh, da bojo rekli, koliko je dobro.
A tako da bi se jaz usedla, veš, se zdaj to naredim in rečem, fak sem dobro skuhala, ne, in potem tako sem si res, veš, vsi pač začnejo. Tako, ja, nikoli ne, ful redko reče človek samo o sebi. Ja. Pa taka čisto osnovna, tako dnevna stvar v resnici. Ja, jaz sem eno kolegico, ki je ful taka, ona prav zmeri, ja, to pa vem, da dobro delam. Aha, ja, veš, ja, ja. In mi je ful dobro, tako, da se, jaz si tudi zdaj, no, že par let to znama, ne. Ampak je pa res, da če nisi tega navajen, traja nekaj časa, da si sploh pustiš, pa da čutiš, da A ne, kdaj se tudi rečeš, pa mogoče nimaš onega notranjega občutka, da res sem pa, to pa sem res cool, a ne. Ja, ja. Ampak pol se pride to v navado, tako kot un način razmišljanja negativen oziroma ta obremenjujoč, tudi pol ta bolj podporen način. No, tako, se, ja, podporen način. Ja, tako, tudi pride, tako da navijaš zase, ali to bi sta edina, kar stvar vedno reče. Plus tega pač tudi kako sprejemaš komplimente, tle se recimo ful stvar spremenila, ne vem, ka večina punc, ki so v moji bližini, na kompliment odreagiral ful čudno, tako. Ja. Pač, ko nekaj, ja, dan sem se nekaj navila, ma put, ja, a veš, ja, pač, ja. Tako, ali pa, ja, to je od sestre, pa, a res, pač, tako, nikoli rečeš, sem pač hvala. Ja. Mislim, se ne rabiš, da si vzameš to za sabo in se je tudi jaz, sem mogla vedno neko komično spustiti naprej, ne, zdaj sem tako, okej, okay, slišam, dober, take it. Pa to pustiš, da verjamaš to. Ja, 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 ja. Ful zanimiv, ko so se Saro Isakovič isto o tem pogovarjali. A ja, tudi. Ja, isto. Tako da zgleda je res nekaj na tema, ne, da minimaliziramo v bistvu nekaj tudi pozitivne stvari, ko pa pride do nekaj tazga, ki je kritika ali pa samo nek komentar, lahko tudi dobro nameram, pa ful napihnemo, pa ful bolj intenzivno doživljamo. Ponavad takrat, ko smo malo bolj nagnjeni k temu, da hočemo ugajati pa biti malo perfekcionistični. Ampak ja, je pa res, ne, da če imamo nek način delovanja, vidim jaz tudi pri sebi, da kdaj še kar, mogoče sploh ne opazim, pol še leče z nekaj časa, da delujem na ta način, ne, tako, kot si omenila, ne, da nekaj mogoče hočeš dokazati, pa dobiti eno potrditev od drugih, pa delaš samo za to, a ne? Ja. Je, mislim, samo za to, pač. Pač, mislim, ja, tak to, način, to je kao dokaz, da si ti nekaj dobro naredila. Ja, ne, pa ni tako, a ne, pač itak moraš pri sebi to najprej, itak. Ja, mislim, pač načeloma je kar fajn, da je tebi všeč. Mislim, ful stvari naredimo za to, ker da pač drugim ugodimo, sploh ko gre za službo, ne, ja, mislim, vsakodnevno. Ja, ja, ponavadi je pri delu se to velikokrat pozna, ne, ampak ja. Pač, ker tam so pričakovanja, ki jih pač moraš zadostiti, tako je, in okej, ne. In potem tako se ne. Posod pa pač res ne, no. Ja, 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 itak, ja. Pa ne, pa se itak, v bistvu je ful en čar, pa nekaj lepega tudi v tem, da smo pa kdaj v bistvu v tem, da smo razfukanje, več ali tako. Ja. Zato, kar meni se zdi, jaz sem nekaj zanjče se eno kolegico govorila, da meni v bistvu ta anksioznost, pa to je nekaj najbolj groznega, pa ti napadi. Ampak po drugi strani je bila pa kar malo taka duhovna izkušnja, ja, ako ne ja, rečem. Ker ti res da en čist drugačen pogled na svet, pa to noben mu ne želim, da se mu to zgodi, ker ti res lahko stav live za, ne sam za en let ali pa še za dol. Mislim, jaz sem prav prijateljica, ko še niso često pa traja že let, ampak pač jaz, mislim, v mojih očeh ne rešujejo problema tako, kot bi bilo pač treba, a ne? In to je se fajn sistematsko tega lotiti, no, pač po moje tako res. Ja. Tako iz drugih, iz različnih virov. Ampak ja, noben mu ne želiš pač, da gre čez to, je pa res, da če greš, pa itak jaz pravim, jaz mislim, da so meni to še kdaj zgodili, tako ful ne verjamem. Mislim, lahko, da se ne bo, ampak tako pravim, odprto, odprto je, lahko se zgodi. Ampak se mi zdi, da je res nekaj toliko drgač začneš tudi na live gledati, saj jasno, ne vem, a se pri tebi tudi pozna to? Absolutno, ampak ravno pravim, da v zadnjem mesecu sem prav tako, kada me je težko spustim stvari, a veš, kako sem ti prej rekla, da predcenim, a je to stvar spol pač recici pomembna, malo sem se začela preveč spet nazaj vračati v to, kaj zdaj bojo drugi misli in sem prav tako, okej, pač to ni moj problem, a ne, pač moj, veš, to pač, moj problem sem jaz, a ne, pa pač moji bližnji, pač ljudje, ki imam rada, pa še to ne na tak način, da bi pač hotela vplivati na njih. In mal sem zdaj v nekem takem kaosu notranjem, ampak nič tazga, kar, ampak zdaj je ful dober, glih sestor so o tem govorili, da je ful dober, k ful drugač pogledam na to in si lepo razložim, okej, pač zdaj imaš to neko situacijo in tvoji občutki so tako miselni vzorc bila zaradila, veš. In pač, ok, gremo nazaj in ti se počutiš zaradi tega za to, ker pa je prišlo to nazaj in te je to butlilo, a ne, in je tako, bi ful to pomaga, pač prav refleksija o tem, hkrati pa prepoznati pač neke občutke. Ampak je obdobje zdaj, ki je imelo potencial za to, da me malo odpele spet, no. Ampak ne. Ne, tako, ja, mislim, to prepoznavanje tega itak en koraka, ne.
pa itak, če, mislim, ja. Sebe bolj poznaš tudi, pa kva rabaš tudi varita, ne, ne. Ko pa zdaj, recimo, hranjaš, tako, da skrbiš zase, pa recimo, to ravnovesje. Absolutno, tako. S čimer sem začela in to je spanje. Ja, to je pač meni tako, res, ful sem tudi prav v teh knjigah o možganjih in posledično spanju je toliko enih informacij, ki me je zadelo, da sem tako, ja, do konca življenja bom spala, pač ja. Lep, dokler se bo dalo lepo. Ja. Mislim tudi ta trening za, za moč, so recimo ena taka stvar. Absolutno, tako kot si že tudi ti sama rekla, je bilo treba zamenjati celoten življenjski slog. Ja. Pač ni več takega žuriranja, ki bi bil bek, ampak je žuriranje s to, kar se pač hoče imeti fajn. In še to bolj redko. Ful cenim čas sabo, ful sem lahko spet sabo, kar je ful dober. Ful sem se obdala z ful dobrimi ljudmi. In ful pač si zaupam. Ja. Ja. Se to, je, to so v bistvu kar take stvari, ki so, ja, ki se zdijo zelo preproste, ampak če ti tega ja. Nimaš prej v življenju, kar nekaj časa traja, da jih tako te pridejo v navado pa ukripa, da te podpirajo, a ne? Ja, pa jaz sem mislila vse, da imam pod kontrolo, veš? Ja, ja. Jaz sem mislila, da sem lahko, jaz imam vse figured out. Ja, jaz sem lahko pred 27 že tako, ja, to je to, pač rešeno. Jaz imam pač life, pač meni je vse jasno, ne? Ja, ja. Ja, nič, mislim, ne nič, pač vse je v redu, vse imam dobro podlago, ne? Ja, ja. Tako, je, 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 dobro je. A pa si imela kdaj to tako občutek, da, ne vem, da si preveč v prihodnost gledala, pa preveč v še, ne vem, neke dosežke nisi pač naredila? V prihodnost, ko, ne? Ja. Pa, jaz sem imela tako, ful sem bila obdana s ful, ful ljudmi, tako, pač jaz sem imela z vsemi kar neko vest, pač tako. Ampak prav vedno, nikoli se nisem zares dobro počutila, ker da moram vedno nekaj se dokazvati. Tako da prihodnost, tako da taka, ni razen mogoče v smislu končnosti in minljivosti pač nekih stvari, ful sem se vračala v preteklost, ker sem je zelo vse ful idealistično lepo, ne, in tako otroštvo, mislim, najstništvo je pri meni pač spoh ekstra lepo, sem se imela in bolj v preteklost, no, in zakaj nisem tega tako, pa več na stvari, ki spoh ne moš, ne moš. Ja, ne moš, ja, spoh spremeniti, ja. Ampak se in kar zatikaš. 17 tisoč krat prej analizirati, kako sem rekla, leta 2003 nekaj nekomu. Ja, noro, ja. Ano, mislim, pač, kaj je tako res. No. Sam ja, to, kaj, v bistvu, en, kaj se res zapletaš lahko to, kaj ten hršek, pol tako. Ja. Ti misli, res. In ful se pogovarjamo tudi o tem, ves čas se mi zdi, kako je treba reči drugim ne. Tega sem se tudi lepo priučila, ampak tako, da tudi sebi rečeš ne. A veš, zdaj pa se čas reči, zdaj pa nič, kamila mater, zdaj imaš pa prav dosti tega razmišljanja, ne? In nehaj tako razmišljati, prav na govor imam sama sebi, se pač usedem in tako gledam televizijo in pa spet, to. Skup, a loh, nehaš, a ne, pač vno, res, kar da neka dvojna oseba v meni. V sebi, pač in tudi sebi moramo, pač, ja. Valjda, se kdaj je sebi najtiže, ja, reč, ne, pač, ne, pa poslušati on, kaj ti, pač, kaj rabaš, čez trenutek. Pa to, kaj si rekla, da sam sebi tudi, moja mami ful dobro reče, da moš imeti tudi disciplino uma, ne, samo disciplino navata, ne, da ti, a nekaj doskrat slišimo, kot tudi jaz zdaj reče, pa jaz ne moram nekaj razmišljati, tudi meni to kar prhaja. Ja. Ampak, ne, lej, imaš ene tehnike, načine, ki ja, lahko te avtomatsko misli, tako so avtomatske zelo velikrat pridejo, ampak imaš pa ene načine, kako jih lahko malo drugače usmeraš, vodoš, a ne? Tako, ja, jaz sem, ja. To je bilo, to, ja. Tako sem si poželela, uno, eden izmed boljših, na sve to je bil, izbiraj svoje misli. Ja. In jaz to delala leto in 11 mesecev, pa je če zelo v redu. In sem sprejemala dobre odločitve zase, dobro, res sem se lepo pač poštimala life, ni da ni, vse. Ok, in zdaj spet prav tako, pač kao, kaj prav tako, prav sama se, noben drug ni kriv, mislim, ni kriv za to, pač nima vpliva načeloma na to, kaj se bi, kako bi mogla jaz reagirati, ne. In pa si, kaj si pač perfekcionist, ne, si pa že malo tako, ala, Hanja, pač prav na sebe. Ampak ja, še zaleč nič. V bistvu je bolj cute, kot karkoli drugega, no. Ne, sam ja, ne lahko padeš hitro, še posebej, če imaš eno izkušnjo, pa se podzavestno lahko zelo ustrašiš, a ne, da se ne bo spet kaj zgodil, pa un in pol mogoče še bolj si pozoran na te stvari, a ne. Ampak ja, je pa vse, na ne, tako, ustrajati moraš tudi mogoče sam s sabo, ne, kaj da imaš eno dva, enega hudička pa enega angelčka noter, a ne, pa krepiti unga angelčka pa unga hudička, mečkam pihati, tako. Tako, je. Čas, kdaj traja? Ampak, ja, izbira to v bistvu svoje misle, kaj boš razmišljal, pa kam boš tudi svojo tako pozornost pa čas usmeril, a ne? To je isto ful. Je res. Ja. In jaz v
v teh časih. Zdaj jaz furajš sedim in dobesedno gledam v steno, kakor pa grem kamor mi, do česta mi pač ni, do kogar mi ni. In to je bilo včasih pač kar vse en. Ljudje, ki ves čas delamo z ljudmi, torej, ne vem, pri nas je ful, ves čas je treba biti srečen, nasmejan in ne prenašati nekih slabih občutkov v eter. Prodajalci, uno, tretje, pač mi smo ves čas obdani z ljudmi. In meni to tako, mislim se tudi tle, ni nič kaj drugače. Pač ves čas je treba z ljudmi, ampak ne tako, da delaš z njimi, ampak treba se prav ukvarjati z njimi in biti prijazen z njimi. Ne, mislim, ne sedeti v pisarni ali pa, ne vem, ne bom spod kakršnega koli dela, pač obsoj, mislim, analizirala pretirano, ampak tako. In se prav, in pač daš res tako vse, pač daš za to, da lahko nekdo drug se počuti bolje. In s tem nimam pač resnici težav, meni je okej, ampak tako, pač pa sem gotovila, da tudi ljudje se niso pač obratno čutili recimo do mene, ne. In so samo od mene pričakovali stvari in so tudi tako ful lepo naredila pač te reze in dobesedno reči, da mu steno. Ne, pa se drugače to res težko pismo, ne, tam moraš biti načel, moraš. Ja, zelo redo je. Je boljše, da si nekako v nekem dobrem, pozitivnem, če si v nekem razvedrilnem programu. Tako, ne. Ja, težko bi, ja. Ja, in je, mislim, sej, načeloma je lepo, da prvo pokažeš ranljivost, se to s toci moramo dovoljiti, ne, načeloma. Tudi tačkrat se je zgodilo, to je ljudje to ful spoštuje in tenijo, ker pač smo vsi ljudje, ampak vseeno, to je vsak, to je mislim, 5 dni na teden, poleg tega vse, ne vem, kreativno pač domisliti, ne, prej stvari. Pač je, obremenjujoče. Mislim, je delo, no, mi pač gledko. Izčrpa te lahko na en način, ne. In je zelo pomemben, da se tako znaš tudi ja, kakor si rekla, ne, če vam jaz tam toliko stika z ljudmi, da znaš pol tudi biti pa posebej, pa ta ravnovesje imeti, da se odstraniš, pa sam gledaš v steno. Ali tako, pa, ja. Ker tako to je, ne, se ne rabimo skozi biti v enem delovanju, ne, kdaj je dosti samo biti. Tako. Mislim, meni je ful več, veliko krat, vedno bolj pač važno tam biti in ful ne rabim, veliko sem utvila, no. Ja, ful dobro. Ja. Ok. Kaj pa ti recimo tako prinaša veselje pa zadovoljstvo tako? Vikend! Ja. Kaj pa delaš pa za vikend, gledaš v steno? Gledam, ful se tudi zgodil, veš, da sem gledala prejšnji vikend, se naprav tako prav gledala so steno skozi. Dobre, mislim pa tudi serija, sem gledala nekaj brez zvezde, pa malo berem pa tako in je ok. Kaj mi prinaša srečo? Ful rada. Sem doma pač na Koroškem, ker živijo pač moji starši in moja sestra in njen partner in imamo tak mali, bomo rekli, živalski varianta vrt in imamo tudi crnice in zasegli jih pač ena mala pač skotila, pač Bambi in me sem, ko sem pričetila, pač me sem jokala, pač me je bilo to tako, pač bogovno, prav od sreče. In pač to je ful za, mislim, smešno, ampak tako še zdaj, ko grem, sicer grem tako enkrat, dvakrat največ na mesec pač domov, ne, ampak to vsakeč, ko se pol pelem nazaj proti Ljubljani očem, tako mi je bet. Če boš kaj, unoneca v falk si ljudje hitijo, varianta, pač tako. Pa je res dobro uro strajo, tako da pač živali me ful osrečujejo. Pač ful imam rada mirne vikende. Tudi to me osreče in osreče me, ko se zbudim na spana, spijem kavo in grem na WC. Ja, vse te rutine, ko imam tako lepo svojo rutino in da me ne preganja in tako, ne bom rekla, da sem srečna vsak dan, ko se zbudim, pač časih nisi in it's ok. Ja. Ne, pa tudi ful dobro, da res najdemo to zadovoljstvo. Ja. Lušne stvari v teh. Mislim, ne vem, že te preproste, mislim, spoh niso preproste stvari, v bistvu so ful velike. To so velike, ja. Da se ti res dobro naspiš, da imaš čas, tako, mislim, da se vzameš čas zase za to. Lahko, pa, lahko celiš. Pa recimo živali, a ne, ti itak lahko ful ogromen dajo, ker živijo pač uno, brez pričakovanj, brez perfekcionizma, brez nekih dokazovanj drugima, ne, in ti. Ja, poleg vsega tega imam pa ful rada pač take pogovore, ki jih imava midve zdaj. Se vedno več pogovarjam tako z ljudmi, na tak način in mi je to ful, tako se vedno ful dobro počutim potem, no. Ne, se je, meni se tudi zdi, da kvalitetni pogovori, da niso samo on, tako ko so prej omenile, da malo kritiziraš, pa govoriš o drugim, ampak mogoče malo deliš tudi neke. Je ful, eno breme ti vzame vsem, ko vidiš, da nekdo gre čez podobne zadeve, tudi če ne čez iste, pa tudi čez drugih okoljih, ali pa sam, da te je pripravljen poslušati, pa čutati, to je ful pomemben. Se mi zdi, da ljudje še kar imajo premalo tega.
Mislim, hrati pa s tema veš tudi čisto ja. Sebičnega vidika, zdaj, ko sem se to pogovarjala, se že ful časa nisem, ker so zadnje dve leti nazaj bilo to bum. Se zdaj potem pogovarjam tako večinoma s terapevtko ali pa s svojimi prijatelji, je tako, da sem se prav pač me pelala nazaj v ta čas, ko pač je bilo kritično in kako sem se sestavljala in je tako, okej, točno zdaj vem, kaj bi domov pač prav narediti pač nek seznamčič tega pogovora, oporne točke, ker se mi je meni tudi pomagalo, da sem se malo nazaj vrnila, kot sem že prej rekla, glede na ta mesec, ki sem ga imela pač zdaj. Ne. Ja, in tako je. Prav, da te v bistvu možgani malo tudi zavarujejo, da ni zdaj pa skozi spominu na to, pa v strahu na to. Ne. Ja. Sam je pa res, da lahko padeš pa v en vzor delovanja in je fajn, kdaj malo se tudi ustaviti pa spomenta. Ne, ne bi bila glede na vsake dve leti pač tako hospitalizirana pol leta. No. Ja, sej to, pa bi bila tako, verjetno nekaj ne delam prav. Sploh, znam živeti. Ma ne, super, pa res že to je ful, da govoriš o tem, da imaš res tako platformo. In ta spoznanja, ne, zdaj to sem jo spremljala na Instagramu. Jaz sem lahko, prav začela sem malo, pač ful imam veliko, mislim, ful ljudi pač me sledi in sem bila do tega ful, mi je bilo tako samoumevno, pač ne vem, samoumevno, oziroma nisem niti posvečala bistvene pozornosti. In vsakeč, ko sem kaj tako objavila, se je ful en par ljudi odzvalo in pa sem bila tako, ok, zimo nekaj bi si želela delati tudi za to. Plus, da je nekaj bolj tazga za mojo dušo, za moj razvoj in to širjenje nečesa, pač, kar je na, na mojem kanalu, pač torej mentalnega zdravja in ne vem, ginekologije, mene to pač stvari, ki so meni zabavne knjige, mislim, zabavne tudi zanimive, predvsem to. In se ful lepo pač prijeli in zdaj tako ful hočem bolj sistematizirati in to je ena stvar, ki mi je mogoče v življenju ful bolj manjka, mi je bolj manjkalo, kot sem mislila in to so pač točno take vsebine, ker jaz sem pač ta človek. No. Domaš, mislim, ful dober je, ne samo, da imaš, ko imaš platformo, ampak tudi tako, da si da deliš ono, kar tudi tebe zanima, pa se poveže z ljudmi, pa da ima nek vsem smisel, a ne, da tako, ni samo. Da ni. Ne vem, tako. Pač meni tudi tako, da je tudi odgovornost na sezadnje do vsega tega, kar je pač ta svet medijev / socialnih omrežij in je ful dobro. Mislim, tako, ker imam prav res uno, od financ, pač zeno finančnico se po... A veš, tako ful je enih stvari, ki pač... Ja, življenjsko, pač ful me zanimajo. Pa tudi meni pač širje, torej pač ne bom naredil neke... Ne vem, neče tako, pač mene ne zanima, ampak tako... V bistvu, je predajanje naprej, hkrati pa vpliv na se. Če bi ljudje res malo drugega znali bolj poslušati, pa bili odprti, bi tak tudi lažje mogoče. Potem ne bi bilo toliko tudi, ne vem, pričakovan, pa dokazovan drugemu, pa bi bilo lažje. Seveda je. Ampak krati mislim, da je pa najbolj... najlažje se zavaruješ, predvsem te, da razčistiš sam sabo, da ne rabiš pač tega. Ker na to, kar druge pač delajo, itak brez veze, sploh preveč se ukvarjati s tem. In razmišljati o tem, kako bi lahko oni drugačno naredili, pač mogoče lahko pa naredimo premik pri sebi, da nas torej te ljudje, ki niso soglasni z nami oziroma ne znajo, mislim, ne želijo, ne znajo, ne morajo pač živeti z nami, kot bi se mi želeli, pač, da rečemo, ja, sorry, pač. Ne, bila je lepa zgodba, adio. Pa se je ful težko, no. Ne, res je. Zato, ker ne moreš ti na konc, nimaš vpliva na to, kako... Še od nas ga imam včasih ful slabega, ne. Pač tako, sečeš, ne bom pojedla še tega koješčka čokolade, pol na konc pač tako ješ celo, ne. Ampak tako, da druge pa res nimamo ne te pravice in ful imamo preveč dela. Lahko samo vzor. Tako, ja. Pač imamo delo sami sabo. Se pravim, da tako, da vsem vemo, kakšne posledice naša dejanja drugim pa nese. Meni se to zdi, no, da malo kdaj ne vejo ljudje, ne, kaj pomena. Ne, ka tudi to, da nekaj pa bod lahko upratira individualizem, pa tudi ni lih, ampak kak je to že druga tema, tudi ni lih najboljši. Absolutno. Jaz sem furno isto hodila, zdi, ko je spas, pač čistunka, ne, ampak tako pač obdajte se z ljudmi, s katerimi lahko ful dobro prešimfate, ker jaz lih tako šimfa. Mislim, da je zdaj tako, veš, šimfa, mislim, to je ful vrat. Vredo, jaz sem tako sodelovca Roberta, ko mi dva prav prešimfava vsak dan tako malo in se počutva ful dobro. Pa neče škoda, bi karkoli slabega mislila, ampak tako, da daš malo ven, pač si smo ljudje, ampak da bi pa zdaj ti ljudje slabo živeli, zaradi tega, ker pač se jaz ne strinjam z njimi, to pa pač to je pa pretirano, no. Ne, se to, da se vtikaš v bistvu nekoga, to je bila, ne. Koliko zdaj ti nekaj z nekom za zaprtimi vratima, to, to je nekaj drugega, ne, pa itak.
Okay. Tako da pa so zaključile s tem šimpanjem. Dobro, so začele, veš, začele so tako. Ja, pa pa ne so drugače. Ja. Drugače, ko pridem domov, jem čokolado, gledam Netflix, pa upravljam. Ja, na Instagramu upravljaš, pa v bistvu s fake accountom komentiraš z drugim, vedem, kakšne so. Tako. Ne, da ne dela tega. Ja, ampak ne, itak smo vsi ljudje, pa vsi imamo kakšne stvari, ki niso najbolj funkcionalne, pa, ali pa v trenutke, ki niso najbolj. Ja. Ampak ja. Ne, pa še to si drugače fajn omenila, da z Robertom kdaj vse pošimpa. Tak. Ja. Se mi zdi, da res tako se moramo pa tudi pustiti, kdaj, ne vem, še posebej v odrasli dobi, kdaj hitro padeš v neko resnobo, pa v nek sistem skozi delovanja, pa hitenja, pa vsega, ne, da se moramo tudi to pustiti res na eno igrivost, pa spontanost, pa ne vem, meni se decaj, da jaz kdaj padem v to, da imam premal tega. In je ful fajn, ker recimo zdaj sem bila lihno dopustu, pa smo bili pol sporjatli na koncu v Bovcu in je bilo vse res tako spontano, brezkrbno in prav se spomniš teh obdobju najsnejšta mogoče, ko je bilo tako, tako da se mi zdi, da to je tudi en tako zdravilo za vse. Malo pač ne rabimo tako resno vsega vzeti. Ja, no. Tudi to je za me pač lahko eno izmed, mislim, je eno izmed vodil, pač ni, it's not all about you, pač tako. A imaš še kakšno tako misel za na konc, kaj bi si želela seb pa drugim, recimo? Seb bi želela ful zapusta. Ma ne, jaz si želim tako, mislim, mislim zase, si želim sem tako, da sem pač mirna s tem, pač kar, kakor pač živim. Svojimi odločitvami in s pravmernosti si želim in to je to. In mislim, da je to ful dobro vodilo tudi za ostale ljudi, ki tako v afektu naredimo največ bedari in pizdari. Sam, mislim, drugim in posledično pol tudi sebe, ampak tako neka taka mirnost in tako zavest, da bo pač vse okej. In ne bom rekla, dokler smo zdravi, ker pač veliko ljudi ni zdravih in tako, če si lahko malo bolj miren, pač tako lahko se mi zda ful bolj zaobjameš celotno sliko in ne narediš frke iz vsega, kar pač je lahko to tragično. No. Ja, res je. Ja. Okay. Ej, ful ti hvala za vse, da si hvala. Delila. Tako da, pa da si se vzela čas, pa da si delila vse to, kar vem. Ful hvala tudi v tebi in mami za kar delata, tako da so tudi v bistvu zvaj, verjetno ni mami pač teh objav dajala gor, ampak tako ti, a veš, so mi pač v tistih tetih ful dobro dele in tudi ljudi, ki mi pač pišejo, napotujem. Na vas. Ful lepo, nekaj to je res lepo slišati, kdaj tudi ne opaziš sadove svojega dela, kakor kola. Ne. Ja, čeprav je fajn, da tukaj so že skozi govorile, da bi ne. Tako hvala, ne bom nič, ko so prirekla, da moramo znati pohvale sprejmati. Tako, hvala. Ja, hvala ti. Hvala za vabilo. Pika. Okay.